k nam bomo jadrali skupaj. Kaj? Kdo? Kam? Na Tihi ocean, Mrtvo morje. Ne, tukaj k nam, na Kočevsko jezero. Takrat, ko je ugoden veter, jadramo. Zelo zabavno je. Pridita! Mi kot lisiči piratski. Ah, bo že videl, ko te najdemo. Pa te imamo, Foxy. Pa te imamo. Hola, živjo. Našel sem tega presnetka Foxterja. A veste, kje je? Lejte. Če smo mi tukaj, ne? Potem je Foxter 20 zaveslajev vzhodno od nas. Ja, malo več je on premaknil, že sem. Olo? Ali pa sem, ne? Veš kaj, pa pa škoda, da mi tukaj lepo sedimo v premiru in nič ne ukrenemo. A ste za akcijo? Ja! So pripravljeni? Šest, ampak to niti ni tako pomembno, veš? Važno je to, da je izmaknil tisto veliko jajce, kjer je noter kakr dodujo bratec dvojček. Ej, Pepe, Foxner je na jadrnici, jasno se vidi. Dej. Čakaj. Pa res. Ej, grem pa še jaz. Okej, v mojem čevlu, ne, je listek z nalogo z izzivom. Okej. Daj ti poglej. Ne, jaz ne bom. Jaz tudi ne, ker je to zelo ogabno. Okej, bom jaz. Naslov pesmice je Gremo okrog sveta. Yeah! Poglejte, Pepe je že šel. Ne vidim ga več. Oh, poglej, tam je. Otroc, ni mi uspel. Predeleč je bil pa prehiter. Ni mi uspel. Vemo, ja. Ja, kako veste, a ste videli ali kaj? Ja. Ja, zakaj ga pa potem niste zgrabili za njegov tatinski rep? Ja, ne vem. Ja, pa ste smo prepričani, da je to bil Foxner, ali kaj? Ne, me poglej. Ah, kaj pa vem. Nam gre pa odlično. O jo? Vse že znamo, zapeti in zaplesati. No, to je dobra novica, ampak slaba novica je pa to, da še zdaj nismo našli tistega velikega jajca z kakr dudojevim bratom, ne? Nekaj me zanima, a bo zelo žalosten. E, kar, ja. Tule. Kje? Tule še nismo pogledali. Pa res. In tule tudi ne. Tukaj tudi ne, imate prav. Aaaa, Foxner! Ali si ti ukradel kakr dujevega bratca? A si ga skril? Ja, in zdaj ga ne bomo nikoli več našli. Da nisi ti slučajno morda razbil tisto veliko jajce? Prav, da ne. Ampak, a veste, kaj bi pa mene res spravilo dobro voljo? Pesmica in ples? Ja. Ej, a ste za to, da zaplešemo? Ja! Gremo vsi skupaj plesati. Gremo! Gremo, Foxner!